Večer borilnih veščin, na katerem se je spopadlo 18 borcev iz vse države, je bil za Šentjerne nekaj novega. Kickboks je kontaktni šport. Kickboks je zelo razvit šport, bolj kot recimo tajski boks. Tajski boks že malo upada, kickboks pa raste. No, res, če dalje več ljudi tudi ga trenira, ker vidi, da ni to samo pretepanje, ampak je tudi zelo dobro za fizično pripravo, za psihično, tudi ko imaš tak nastop, moraš biti tudi psihično močano, ne močano kot oseba. Njihovi člani, dejavnih je ta čas 15, od tega so štirje borci, ki so se predstavili tudi na dobrodelnem športnem spektaklu, vadijo v prostorih podjetja Matisa. Kot pravi Štefanič, v prihodnje računajo predvsem na 15-letnega obetavnega borca Blaža Bregarja, ki trenira dobro leto. V tem športu sem se najdel nekako. Treniral sem tudi prej že nogomet, ampak ta šport mi je nekako, ker sem tudi sam bil, preden sem začel trenirati, dosti agresiven, ampak ko sem začel ta šport trenirati, se je pač to ustavilo in v tem sem se najdel. Nekako se počutim sproščenega, umirjenega in tako. Ker smo mlad klub, nas marsikdo sploh ni resno jemal. Sploh, ko smo iskali sponzorje pa takšne stvari, so mislili, da se to ne bo nič. Ne? Ampak smo pokazali, da bo nekaj in zato se zahvaljujem vsem, ki so nam pristopili zraven in nam pomagali, da se to uresniči. 130 prodanih vstopnic pomeni 910 evrov. Kolikšen bo prispevek sponzorov in donatorjev, potem ko bodo pokrili stroške, pa morajo še izračunati, dodaja Štefanič.